za 20. feministični in kverovski festival Rdeče zore smo se tokrat spet zbrale tri kuratorice, torej jaz, Eva Jus in Tamara Klavžar, ki v sklopu festivala že delujemo vrsto let. To je naša druga skupna razstava in za 20. obletnico festivala smo se odločile, da bi bilo zelo v redu predstavi dela Tine Dobrajc, ki izkazujejo nedvomen nek feminističen angažma, ampak mogoče na rahlo drugačen način, kot smo ga vajene in vajeni iz prejšnjih razstav festivala v galeriji Alcatraz. Kar je tukaj zelo pomembno pri Tini, ki je izjemna slikarka, je tudi to, da na zelo zanimiv način uporablja različne ne samo tehnike, ampak tudi elemente postavlja v nek kontrast to podobo, tradicionalno razumljeno podobo ženske in njenih vlog in jih nekako juxtapozira z obrazi in telesi žensk, ki so zelo očitno nekako osvobojena, ne? In imajo neko svojo moč in avtonomijo. In to je jasno iz veliko njenih slik. Zanimivo je to, kako jih postavlja na položaj oseb za močjo in jih daje v pozicije, ki so bile recimo zgodovinsko namenjene nekim aristokratskim moškim z položajem, močjo, denarjem in tako naprej. V njenih slikah pa torej tu uporabljene neke tradicionalne noše, ženske, ki služijo, vedno so služile kot nek simbol reprodukcije naroda, ne, potem ostajajo v teh vlogah, ne, kot naprimer je vidno pri sliki Mela melankolija Monšer. Tu je pravzaprav tudi zanimiva uporaba tega naglavnega pokrivala laufarskega, ki je pravzaprav tukaj pravzaprav en del maske manjka. Ne? In ravno tako pač ona v sliko, v same te podobe razno raznih nož, ne, vzhodnoevropskih nož, ne, predvsem postavi nek manjkajoči element ali pa nekaj doda. Ne? Tako da je čist v bistvu jasno, vsaj tistim, ki poznajo te zadeve, da nekaj tukaj ne štima. Ne? In ona v bistvu s tem pristopom nekako zamaje to binarnost, ne, binarnost gledanja in na spole in na karkoli drugega. Ne? In obenem vse te ženske postavlja v vloge nekih maščevalk, oseb za močjo, ki seveda tudi ni nujno, da je popolna v redu, brez napake, a ne? Ampak prikazuje to ta nek boj za obstanek. Pogosto vključuje tudi neke različne vrste živali v sliko in to nekako se ne da drugače slutiti kot tako, da vse tiste zavržene, a ne, druge na poziciji združi in nekako brani svoje mesto. Ne? Jasno pa tudi to živalsko, grozljivo in tako naprej, ne, je bilo vedno nekako mistično v zgodovini prepisano ženski. Ne? In ravno s tem ona to presega. Ne? Skratka, to je nek boj za pravice oziroma za obstanek. Ne? V zadnjih delih se je nekako v to neko tako idilično, a kljub vsemu malo tematsko, če lahko temu rečem, neko predalpsko hribovje oziroma krajino, ki največkrat spremlja moja dela, postalo tudi neko pribežališče za določene živali. Zdaj, ti elementi živali imajo v različnih slikah malo drugačne funkcije. Največkrat mi služijo kot nek označevalec za razkol med urbanim, ruralnim, pa na drugi strani nekako med javnim in zasebnim. Krajina mi največkrat predstavlja pri začetku slikanja nekakšno kuliso za dogajanje v sliki,
ki skupaj z figurami, ženskimi figurami, nekako izpadejo kot nek udor. In v bistvu te živali potem podvajajo to dvojnost narave in človeka. Največkrat so v vlogi nekih, recimo temu, nemih opazovalcev, ki ne potrjujejo in niti ne kritizirajo določene tematike, ampak so preprosto tam. Kar je zanimivo, je tudi to, da vedno ženske nekako postavi preko svojih del v pozicijo gledalk, ne samo gledanje, ker ponavadi so bile vedno objekt, ne, objekt nekega pogleda, lastniškega, ne, načeloma, in to je jasno tudi v tej instalaciji Izvor sveta, ko je preobrnila to blazno znano sliko Izvor sveta od Courbeta, ne, in ženskam pravzaprav, in ne samo ženskam, vsem tistim, ki so marginalizirani, a ne, še posebej, kar se tiče spolne identitete, dala neko drugo možnost, da se postavijo v vlogo gledalca. Ne. Se pravi, mi in me, ko pridemo in gledamo te podobe feministk prvega vala skozi odprtino v sliki, postanemo pač spet nekdo, ki ima moč, in tudi ki lahko gleda. Ne. Se pravi, nismo več objekt. Ne. Je pa recimo zanimivo tudi ta preobrat, kako je ta slika pravzaprav je bila nek to blazen, blazen primer voyerizma v slikarstvu, ker je nastala že tudi sama pravzaprav po naročilu za neke vrste pač uživanja v gledanju nad podobo ženskega spolovila. In cel čas je veljala ali za izgubljeno, ali je bila skrita. Njen lastnik je bil tudi Jacques Lacan, temu se recimo posvetila tudi Alenka Spacal podrobneje. In tudi Jacques Lacan jo je skrival za nekim mehanizmom skrivnim, v spredju bila pa neka krajina. Ne? In dejansko pač ta blazno razopita slika je od leta 95 komi ima nek svoj položaj v muzeju Orsay, v javni instituciji in je lahko sploh dostopna drugim gledalcem, ne, se pravi ne tistim, ki imajo zgolj neko moč in denar v rokah. Ne. Se pa seveda Tina Dobrajc loteva tudi čisto nekih trivialnih zadev, kot je na primer menstruacija, kot v delu, ki je za mano, ki jih nanaša na rjuhe, to so pač rjuhe, ki so bile v družinski lasti in s tem pač dodaja še nek poseben dodaten pomen in obenem, ko to postavi v javni prostor, detabuizira vse te mite in ki se nekako napletajo zraven na neko čisto naravno zadevo, kot je na primer menstruacija. Ne. Ta serija mogoče teh risb je nekako tako zelo spontano tudi narekovala določeno tematiko. V smislu, najprej je prišel material, potem je prišla vsebina in ob razmišljanju, kakšna risba na ta določen nosilec, ki že s seboj nosi neko zgodbo, neko življenje, se mi je v bistvu zdela ta ženska figura nekako najbolj primerno, najbolj izpovedno. Serija v bistvu teh del je tudi nekako bila ključna mogoče tam nekaj let nazaj pri razvoju v bistvu moje tudi slike v določeno tematiko pa koncept naprej. Ob začetku nove slike oziroma pri nekih pripravljalnih študijah
sem po večini zelo skopa z barvami. Razmišljam na začetku predvsem tonsko in tudi pri prenosu slike potem na platno se nekako otepam barve, ker sem nekako tekom svojega ustvarjanja dojela, da me zelo iritira sama barva, kar je v bistvu tako malo smešno za slikarja. In šele potem v nekem končnem štadiju slike, ko menim, da gre k zaključku, pa potem mogoče malo bolj pogumno posežem po barvi, ampak največkrat ta barva dobi neko drugo vlogo, v smislu bolje materialna, ali je v teh barvnih izbruhih največkrat rožnate barve, in pa potem na drugi strani drobne vezenine ali majhni kolaži, ki so ponavadi tudi močnih barv in potem nekako kot nek dodaten layer, neka dodatna zadnja plast slike doda mogoče tisto zadnjo, recimo temu neko avtorjevo avtopoetiko. Torej, zanimivo zelo je tudi delo You Don't Belong to the Century, kjer je zelo pomemben pogled oziroma odsotnost pogleda. Dve upodobljeni osebi ženskega spola najverjetneje zreta stran izven slike nekam in se sprašuje tam, če gresta, torej kam gresta, ali gresta mogoče na pokopališče. In s tem nekako nakazujeta, kot smo skupno ugotovile kuratorice v tekstu, nakazujeta na to, da so tisti bistveni problemi družbe pravzaprav v čem vedno skriti, vedno izven nekega okvira, ki ga poznamo. Ne. Skratka, ali se ne govori o njih, so zamolčani in tako naprej. Te male razglednice, ki so tudi na ogled v galeriji, vnašajo v razstavo pravzaprav nek poseben element. V glavnem so v prostoru neke relativno velike slike, velikih formatov. To pa, te male razglednice pa so pravzaprav tudi vnašanje nekega pravzaprav nemera oziroma razbijanja dvojnosti v te neke popularne podobe, ki se jih pošilja oziroma se jih je pošiljalo po poštah, za čestitke in tako naprej. Vanje so vnešene neke čisto druge podobe, ki jih čisto razbijajo ta njihov pomen, ki ga nosijo. Ne. In to je spet ena izmed značilnosti njenega dela, torej vnašanje in razbijanje teh binarnih, teh dvojnosti, ki se dogajajo povsod v svetu.